Господ говори, че ме любите, бо сте сповнявали мои заповеди. Просил бом очита и дал бом до другого положника, да бом за усебе остал при вас. Алелуя. Молимо. Бог наш Боже, по Христусовом устоянию нас пренавлял за вечно живление. Помножил нас садове великоношнего закрамента, да се ти бомо ближали у ночи круха живления, ки смо га приели. По Христусу нашем Господу. Амин. Ознамила за приходни тидан. У тим тидну зачинемо с прошними дневи пред празником Господовега Небохода. Јутри у понеделјак, во 18 јури во Жупнијски циркви, srečanje staršev, botrov in birmancev z birmovalcem gospodom Škofom Francem Šuštarjem. Po sveti maši pa bo srečanje z vsemi skupinami in župnijskimi sodelavci z gospodom Škofom v dvorani Marijinega doma. Povabljeni vsi organisti, zborovodje vseh pevskih zborov, pevci, pritrkovalci, sodelavci Karitas, bralci Božje besede, izredni delinci svetega obhajila, ključari, krasilci in čistilci crkva in kapele, ministranti in kupični sodelavci, animatori, skauti, ter bratje in sestre neokatekumenske poti. V ponedeljek tudi začenjamo z drugim delom birmanske devetdnevnice pred praznikom svete Birme. Prav tako pa je jutri v ponedeljek prvi prošli dan pred gospodovim v nebo hodom v Dravomeri. Začetek ob 19. uri s procesijo od križa do cerkve, kjer bo sveta maša. V torek je drugi prošnji dan ob 19. uri na Brezovici in tudi birmanska devetdnevnica. V sredo pa je tretji prošnji dan na Logu ob 19. uri bo začetek ob križu pri glavni cesti ter s procesijo do cerkve na Griču, kjer bo sveta maša. Bilma Strevek dnevnica pa bo ob 19. uri na Brezovici. V četrtek je praznik gospodovega nebohoda, 40. dan po veliki noči. Sveti maši bosta ob 8. uri zjutraj in ob 19. uri zvečer na Brezovici. V soboto 20. maja ob 10. uri pa je za našo župnijo praznik svete Birme. Bodo naši birmanci prejeli darove svetega duha, pa se jih spomnimo v molitvi in jih tudi mi podpirajmo z našo prošnjo pri Bogu. Ob današnji nedelji gre tudi zahvala dobrotnikom za pomoč pri organizaciji 33. Florijanove nedelje in popoldanskega srečanja pritrkovalcev. Več si lahko ogledate in preberete na spletni strani občine Log Drava. Zahvala tudi družina, ki obiskujete in vodite šmarnice na Gulši in se priporočamo in vabimo k sodelovanju tudi za vnaprej. V zvoniku pri sirena je zlamela in odpravljeno zamahanje zvonika, sedaj pa pride na vrsto še zaščita tlaka kot zvonove in zaščitna impregnacija stopnišča. Iskrena hvala Bogu za ugodne čase in dobrotnikom za skrb in varovanje naše dediščine. Naj vsa dobra dela tudi blagoslavlja svojim blagoslovom Gospod Bog, zato sedaj pripravimo srca za Božji blagoslov. Gospod z vami. Prosimo, Gospod, daj svoje verni, da bodo radi odhajali velikonočne skrivnosti in željno pričakovali prihodnje dobrine. Naj prenovljeni ustrajajo v teh skrivnostih in dospejo do novega življenja. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Blagoslov vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha, naj pride na vas in na vas vedno ostane. Amen. Pojdite v Bog.